Spoštovane svetnice, dragi svetniki, poročevalke, poročevalci, lepo pozdravljeni na 18. redni seji Mestnega sveta Mestne občine Slovenj Gradec. Jaz vas prosim, da najprej s pritiskom na gumb potrdite svojo prisotnost. Upravičil se je gospod Aleš Štruc, ostali pa bi mogli biti. Ne delaj, daljinci. Pred sejo smo jih testirali, so vsem delali. Dejte še, prosim. Mojca, Mojca. Tako, evo, 24, od 24 svetnikov, ker vemo, da je en svetnik na prejšnji seji, gospod Jože Lenart, odstopil, nas mora biti na začetku 24, ugotavljamo, da se je eden opravičil, 23 prisotnih, to pomeni, da smo sklepčni, lahko nadaljujemo z sejo. Najprej bi pregledali zapisnik 17. redne seje in 9. dopisne seje, pa bi tudi tule, ker oba dva dal v razpravo, če bi imel kdo kaj za dodat. Je zapisano vse, tako kot ste rekli. Bi kdo razpravljal? Če ni? Ja, gospod Simon Smolak. Smolak. Lepo pozdravljeni, hvala za besedo. Na 9. dopisni seji sem podal proceduralno vprašanje po obrazložitvi, pa nisem dobil odgovora, pa me zanima, oziroma nisem zasledil odgovora, pa me zanima, če mi lahko tisti odgovor na tisto proceduralno vprašanje podate. Ja, kako je glede tega? Hvala. Bomo pregledali, pa če dovolite, vam ga jutri pošljemo pisno. V redu, ampak vsebina zapisnika je pa v redu. Ja, jaz se upravičujem, ampak bom prebral, kaj sem vprašal. V poslovniku Mestne občine Slovenj Gradec je v 26. členu zapisano, da se na dopisni seji ni mogoče odločati v finančnih obveznostih občine. Mi smo imeli dokumente, ki so govorili o investicijah in tak naprej. Zato sem prosil za obrazložitev. Vredno, dodali to vprašanje v zapisnik, odgovor dobite pa pisno. Ok, hvala. Se pravi, s to dopolnitvijo, kar je bilo pisno postavljeno, ga dodajamo to dikcijo v zapisnik 9. dopisne seje, 17. redna seja pa ni se kdo prijavil k razpravi. Dajem se pravi s to dopolnitvijo s tem vprašanjem oba dva zapisnika v paketu na glasovanje. Prosim, če glasujete. Od 23 prisotnih, 20 za. To pomeni, da je stavba dva zapisnika potrjena. Za današnjo sejo pa predlagam naslednji dnevni red. Po točko številka 1, predlog za potrditev mandata na domestnemu članu Mestnega sveta Mestne občine Slovenj Gradec. Po točko številka 2, osnutek odloka o javno-zasebnem partnerstvu za izvedbo projekta sončne elektrarne na površinah in objektih Mestne občine Slovenj Gradec. Predlagamo obravnavo po skrajšanem postopku. Po točko 3, predlog dokumenta identifikacije investicijskega projekta sončne elektrarne na površinah in objektih Mestne občine Slovenj Gradec. Po točko 4, predlog odloka o javno-zasebnem partnerstvu za izvedbo projekta Vrtec in medgeneracijski center Pameče. Po točko 5, predlog pravilnika o ohranjanju in spodbujanju razvoja kmetijstva in podeželja v Mestni občini Slovenj Gradec. Tudi tu predlog za obravnavo po skrajšanem postopku. Točka 6, predlog Komisije za mandatno vprašanje volitve in imenovanja, pod točko 7, pobude in vprašanje svetnic in svetnikov, ter točka 8, premoženjsko-pravne zadeve, ki pa je za javnost izključena. Bi rad na vsebino, oziroma na predlagan dnevni red, kdo razpravljal.
ni razprave, pa bi prosil, da ga potrdite. Gregor, aj Boris, raj sta za ali sta proti, ko ne dela, sta za, se pravi soglasno potrjeno. Bomo res preveriti, kaj je z karticami. Gremo na prvo točko, predlog za potrditev mandata na domestnemu članu mestnega sveta mestne občine Slovengradec, pa bi prosil gospoda Franja Murka, predsednika komisije za mandatna vprašanja volitve in imenovanja, za uvod k točki, prosim. Župan, hvala lepa za besedo, spoštovane kolegice in kolegi. Kot vsi veste, je član mestnega sveta mestne občine Slovengradec gospod Jože Lenart 10. aprila letos podal županu mestne občine Slovengradec odstopno izjavo. Župan je v skladu s tretjim odstavkom 37. člena zakona o lokalni samoupravi o odstopu obvestil občinsko volilno komisijo. Leta je izvedla postopek izbire kandidata za preostanek mandatne dobe. Po določilu prvega odstavka 30. člena zakona o lokalnih volitvah v primeru, če preneha mandat člana občinskega sveta, ki je bil izvoljen na proporcionalnih volitvah, postane član občinskega sveta za preostanek mandatne dobe. Tisti kandidat, ki bi bil izvoljen, če ne bi bil izvoljen član občinskega sveta, ki mu je prenehal mandat. Na listi kandidatov Gibanja Svobode je kot naslednji kandidat določen Richard Ruprecht, ki je podal soglasje, da sprejema funkcijo člana mestnega sveta mestne občine Slovengradec. Zato komisija, naša komisija za mandatno vprašanje volitve in imenovanje predlaga mestnemu svetu mestne občine Slovengradec za sprejme naslednja sklepa. Prvi sklep. Mestni svet mestne občine Slovengradec se seznani z odstopom Jožeta Lenarta iz Radoš z funkcije člana mestne občine Slovengradec v mandatnem obdobju 2022-2026. In drugi sklep. Mestni svet mestne občine Slovengradec za preostanek mandatne dobe v mandatnem obdobju 2022-2026 potrdi mandat nadomestnemu članu mestnega sveta mestne občine Slovengradec gospodu Richardu Ruprechtu iz zgornjega razbora 36 Podgorje pri Slovengradcu. Hvala lepa. Bi rad na tej točki kdorkoli karkoli razpravljal. Če ne, bi vas prosil, da najprej glasujete o prvem sklepu. To je s seznanitvijo z odstopom gospoda Jožeta Lenarta. Še vedno 23 prisotnih. Soglasno potrjeno in pa predlog sklepa številka 2, kot smo slišali, da se potrdi mandat gospodu Richardu Ruprechtu. Vi pritiskate. Dobrodošel.
Tako, ugotavljamo, da je od tega trenutka naprej prisotnih 24 svetnic in svetnikov in lahko gremo na točko številka 2. To pa je osnutek odloka o javno-zasebnem partnerstvu za izvedbo projekta sončne elektrarne na površinah in objektih mestne občine Slovenj Gradec. Predlagamo obravnavo po skrajšanem postopku, med nami pa pozdravljam uvodnega poročevalca, gospoda Dejana Podhraškega, ki bo imenoval Inštituta za javno-zasebno partnerstvo predstavo vsebino in pa vzroke za sprejem tega odloka. Prosim. Lepo pozdravljeni vsi skupaj, moje ime je Dejan Podhraške. Prihajam iz firme ROK oziroma z inštitutom, se sodelujemo pri pripravi odloka in pripravi investicijske dokumentacije. Ta točka, ki se nanaša na odlok, pa naslednja, ki se nanaša na investicijsko dokumentacijo, ste med sabo povezani. Odlok temelji tudi na vseh ugotovitvah iz investicijske, tako da bo malo prepletel eno in drugo stvar. Kaj je predmet odloka? Predmet odloka je javno-zasebno partnerstvo za izvedbo projekta sončne elektrarne na objektih v lasti mestne občine Slovenj Gradec. Sodelujemo na precej podobnih projektih, moram reči, da ste med prvimi, tako da čestitke, ker razpis ni bil tako dolg ne nazaj objavljen, ampak še zmer eno občine so že tako, kaj vi sprejemate, zdaj stvari druge šele razmišljajo vsem skupaj. Odlok postavlja gabarite, znotraj katerih boste vi po izvedbi javnega razpisa in po konkurenčnem dialogu sklenili javno-zasebno partnerstvo za sončne elektrarne. Odlok predlaga javno naročniško obliko javno-zasebnega partnerstva. To pomeni, da večino tveganj v projektu, predvsem je mišljeno kot finančnih, prevzema občina. Zakaj je temu tako? Prilagodili smo se razpisu za subvencioniranje teh projektov, ki ga je izdalo ministrstvo. Namreč v vseh projektih, kjer ministrstvo, v vseh projektih, kjer občina prevzema večino tveganj za izvedbo projekta, ministrstvo sofinancira 730 evrov na kilovat moči. Če si predstavljate, da je 1 kilovat sončne elektrarne približno 1000 evrov, 900 tisoč evrov, nekako 3/4, 4/5 tega zneska dobite sofinanciranega s strani države. In zato smo tudi predlagali javno naročniško obliko javno-zasebnega partnerstva. Zdaj pa, če gremo malo v detajle. Kaj je smisel samega projekta? S postavitvijo sončnih elektrarn boste pridobili elektrarne moči slabe 3 megavate. S tem boste postali v precejšnji meri tudi samooskrbni. Pomeni tudi zagotavljanje neke stabilne cene elektrike v vseh naslednjih letih. Poleg čisto konkretnih finančnih koristi, ki jih bojo imeli in so na 20-letni ravni projekta ocenjene na 6,7 milijona, glede na trenutno stanje, to pomeni plačevanje nižjih cen elektrike, plačevanje manj prispevka za SPT-ove, plus nadaljne možnosti preko skupnostne samooskrbe vključevanja različnih objektov v to skupnost, ki jo boste ustanovili tlele. Poleg vseh teh čisto konkretnih finančnih stvari so seveda tele še druge dobrobiti, govorimo ne vem, o CO2-ju manj, govorimo o izpolnjevanju vseh evropskih zavez, zelenega prehoda in podobno tele. Odlok predvideva trajanje koncesije v obdobju do 20 let, lahko bo tudi manj. Trajanje koncesije je eno namreč odmeril na javnem razpisu, kakor tudi odlok predvideva, kdorkoli se bo javil in ko bodo zadena pogajanja z zasebnimi partnerji, bodo na koncu 4 merila odločila o tem, kateri partner oziroma ponudba katerega partnerja bo najboljša. Ta 4 merila so tisti, ki bo ponudil krajše obdobje koncesije, ima prednost, tisti, ki ima nižji znesek investicije, ima prednost, tisti, ki ponudi nižjo ceno elektrike, ima prednost, tisti, ki ponudi višji delež samooskrbe, ima prednost. To so 4 ključna merila. Zato odlok predvideva do 20 let, pričakujemo, da bo na koncu ponujena doba nekje 15, 16, 17 let, v Ljubljani so sklenili za 17 let, eno leto rabijo, da postavijo vse skupaj, ostalo pa potem upravljajo s projektom. Predmet javno naročniškega razmerja, spravi, kaj pomeni za javno naročniško, javno zasebno partnerstvo? Osnovno obveznost zasebnega partnera je, da pride
postavi sončne elektrarne in z njimi upravlja. In ena od ključnih nalog je, da zagotavlja manke in viške. To je stvar, ki boste videli dogovorili o konkurenčnem dialogu z zasebnim partnerem in to je stvar, ki predstavlja glavno prednost pred tem, da bi šli sami z javnim naročilom, sami na lastno pes v to. Kar se je dogajalo pri projektih v Sloveniji namreč je, da so občine same šle v investicijo s sončnih elektrarn, postavile so sončne elektrarne z javnim razpisom, postavile elektrarne, potem je bilo treba iti pa posebej sklepati pogodbo za dobavo elektrike, za dobavo mankov in nakup viškov, tam se je pa zapletlo. Konkretno v primorski regiji pol leta, eno leto je elektrarna stala pri miru, ker občine enostavno niso dobile dobrih pogojev za sklenitev za dobavo elektrike, predvsem odkup mankov, mislim, predvsem dobava mankov in odkup viškov je tako problematičen. S tem, ko boste vi šli v javno zasebno partnerstvo, boste vse te pogoje dorekli takoj. Hkrati pa gremo v javno naročniško obliko in ne v koncesijsko obliko. To vam pa v bistvu omogoča, da se strani ministrstva dobite subvencijo v polnem znesku 730 evrov na kilovat, kakor če bi jo dobili, če bi šli sami v javnem naročilu graditi vse skupaj. Tako da, zasebnik 15 oziroma 16, 17, odvisno koliko bo na koncu let, on zgradi, upravlja, vzdržuje, dobavlja občini manke, odkupuje viške elektrike, po poteku tega obdobja elektrarna pride v last občine. Življenjska doba elektrarn je nekje 25 do 30 let, s tem da tle opozarjam, 25 do 30 let po standardu pomeni, da v tem času produktivnost sončne elektrarne pade na 80% začetne. To pomeni, da boste vi po 25 letih še zmer generirali 80% te elektrike, kakor glede na začetno moč sončne elektrarne. Odlok predvideva glede sklenitve javno zasebnega partnerja, kakor sem omenil, dvofazni postopek, eno bo izveden javni razpis, zasebniki se bodo prijavili, tam se bo ta prvo presojala sposobnost zasebnikov ali lahko, ali se zadostuje vsem kriterijem, ki jih boste postavili. V drugem delu je konkurenčni dialog. To je dialog, ki poteka hkrati, ampak vse je ločeno za vsakim izmed za zasebnikov in kjer na koncu vi pridete do tistega, kar je najboljš za občino. Tukaj sem videl, da ste vloge promotorje že dal, dobili ste 5 ponudb, kar je zelo dober, interes na trgu je, tako da pričakujemo, da bo tudi konkurenca tele močna. Tako da, konkurenčni dialog je v odloku predviden kot način izvedbe projekta. Ostale določbe odloka so pa klasične, od možnosti izstopa, sporazumnega, kadarkoli, tudi možnosti, da občina sklepom odzame zasebniku izvajanje javno-zasebnega partnerstva pod določenim pogojem, če ne bi izpolnil svojih obveznosti in podobno. Tako da, ampak tiste so standardne določbe, tako kot so v vseh ostalih primerih. To, kar sem do zdaj navedel, je nekako tisto ključno v smislu trajanja, meril, kaj je razlika glede na ostale projekte pa podobno. No. Tako da, mogoče v tej fazi toliko, če so pa kakšno vprašanje. Hvala za ta uvod k tej točki. Bi prosil najprej za mnenje statutarno-pravne komisije, predsednik gospod Boris Re. Razprava je že. Oziroma komisije. Kar? Hvala lepa in lep pozdrav vsem. Osnutek odloka javno-zasebnem partnerstvu za izvedbo projekta sončne elektrarne TLR je obravnavala statutarno pravna komisija in ugotovila, da je pravno formalno ustrezno sestavljen. Proučili smo tudi razloge ali vprašanje glede obravnave po skrajšanem postopku in smo tudi v tem smislu ugotovili, da ni zadržkov, da se odlok obravnava po skrajšanem postopku. Hvala lepa. Hvala. Pa prosim še gospod Gregor Raj, predsednik odbora za gospodarstvo, varstvo okolje in gospodarske javne službe za mnenje. Hvala lepa, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Člani odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe smo na sestanku obravnavali osnutek odloka o javno-zasebnem partnerstvu za izvedbo projekta sončne elektrarne na površinah in objektih mestne občine Slovenj Gradec.
Ocenili smo, da tako osnutek odloka, kot obrazložitev zelo dobro pripravljena. Zelo razumljivo so pojasneni namen, cilji in rešitve, ki so na voljo. Prav tako je pojasneno tudi, zakaj moramo odlok sprejeti po skrajšanem postopku, saj bomo le tako izpolnili najpomembnejšo predpostavko finančne konstrukcije, to je pa sofinanciranje Ministrstva za okolje, podnebje in energijo. Strinjali smo se, da se izbere varianta C, torej javno naročniška oblika javno-zasebnega partnerstva za izbor dobavitelja, v okviru katerega se podeli tudi neprava služnost za postavitev sončnih elektrarn. Člani odbora smo osnutek odloka podprli in mestnemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da ga sprejme v predloženi vsebini. Koliko na seji ne bo podanih bistvenih vsebinskih pripomb, tudi soglašamo z obravnavo po skrajšanem postopku. Hvala. Hvala še za to mnenje. Ja, moram reči, da je res naš namen, da 2. septembra, ne, drugi rok, oddamo to vlogo. Res pa predlagamo po skrajšanem postopku, zato ker je pač potrebno narediti vso PZI dokumentacijo, izračunati statiko in speljati ta konkurenčni dialog. In vemo, da je časa od danes do septembra za vse te dokumente, za vse strehe zelo, zelo malo. Bojimo pa se, no, da bi na tretjem pozivu, ki pa še bo februarja, pa sredstev zmanjkalo, vse so pozivi do porabe sredstev in zaradi tega smo tudi predlagali in tudi naredili še to, bom rekel, eno umestno sejo s krajšim dnevnim redom že v začetku meseca maja, kajti tista redna, bolj vsebinska pa bo konec meseca maja. Odpiram razpravo, če bi kdo rad na samo vsebino odloka razpravljal. Dr. Peter Pungartnik, prosim. Hvala za besedo, spoštovane svetnice, svetniki, spoštovani stari gosti, lep pozdrav. V imenu svetniške skupine moram izpostaviti, da smo veseli oziroma zadovoljni, da se lotevamo te problematike na tak način, namreč dolgoročno zagotavljanje energije oziroma uporabe tiste energije, ki je narava nam tudi ob vseh teh tveganjih, smo prepričani, da gremo v smer, ki praktično je prava. Tudi ti operativni stroški, s katerimi se srečujemo v zadnjih letih z oskrbo teh naših objektov, ki so v lasti občine, ugotavljamo same, da se, bom rekel, iz leta v leto povečujejo. In v bistvu ta rezerva oziroma ta možnost, ki nam jo nudi ta projekt oziroma na koncu ta osnutek odloka, da dolgoročno zagotovimo z sončno energijo neko zmerne cene oziroma da je to tveganje čim nižje. Ta projekt javno-zasebnega partnerstva je, tako ste sami oziroma sami ugotavljamo in tudi ta osnutek dobro pripravljen. Realizacija je seveda v veliki meri odvisna pol tudi od teh razpisov oziroma od te subvencioniranja. Najbolj v bistvu iz tega pa izhaja, da praktično s tem postanemo samooskrbni. Bomo imeli seveda tudi razpis in vse ostale možnosti izbrati najboljšega ponudnika, ampak že danes lahko ugotavljamo, da tako smo vodoma rekel, da je ta pot dolgoročno zagotovo prava smer, v katero gremo in da bomo pri tem resnično postali manj odvisni od teh tveganj in vse ostale, kar se nanaša. Drugače pa pohvala za predstavitev samega osnutka, pa v imenu svetniške skupine bomo glasovali za, tudi za skrajšan postopek. Hvala, gospod Potočnik. Hvala, župan, za besedo, lep pozdrav vsem. Ja, moram reči, da sem prav vesel, da smo danes dobili tale predlog na mize oziroma že prej. Kajti sam sem že na predhodnih sejah večkrat želel postaviti to vprašanje, kako je, kaj se dogaja na tem področju. Še posebej me je pa k temu spodbudilo zdaj, ko sem prebral v javnih medijih, kako je država sprejela novo uredbo, katerim bo občinam pač subvencionirala izgradnjo teh elektrarn v taki višini, kot je bilo že tukaj rečeno. Ne. Sicer danes ne bomo dobili odgovorov, ampak niti vprašanj vseh tukaj še ne poznamo, ampak prvi korak je narejen. In seveda vesel sem, da bomo danes to, sem pripričan, potrdili, sam bom to potrdil, prav tako pa vse predlagane postopke. Hvala lepa. Hvala lepa. Ni več razprave.
Jaz odmislim, no, da s tem, seveda, kolikor nam bo uspelo na razpisu počrpati ta sredstva, da bomo si nekako zagarantirali ceno električne energije za naslednjih cirka med 15 do 20 let. Vsi se spomnimo, kaj to pomenilo, predvsem za naš proračun in pa za naše javne zavode, ko je v tej energetski krizi poskočila cena vse tja do 500 evrov po kilovatu, nekoč v tistih dobrih časih pa je bila tam okrog 60 evrov, to je približno krat 10 in svoja, če mi si nekako zagarantiramo tu med 70, 80, 90 evrov, kolikor so neke špekulacije, da bi lahko s to investicijo in pa s tem počrpanim denarjem dobili za naprej, mislim, da smo res zadeli v tisto pravo, sploh pa, da nimamo mi več naprej za to javnoročniško obdobje oziroma to obdobje partnerstva več nobenih skrbi, ne z, kot smo slišali, z viški, ne z manjki, po kakvi ceni bomo prodali viške, po kakvi ceni bomo kupovali manjke, kam bo šla cena energije na svetovnem trgu, lahko pa seveda zahtevamo to, da če pa pade pod tisto ceno, da se pa tudi nam nekako proporcionalno cena znižuje, tudi tista, ki jo dogovorimo, spravo, če bi se na trgu znižala pod tisto našo ceno dobe. To je seveda pa stvar konkurenčnega dialoga. V redu, hvala lepa za uvod k tej točki. Jaz pa predlagam sprejetje naslednjih kar štiri sklepe, glede na to, da ni bilo res vsebinsko nobene dopolnitve. In sicer predlog sklepa številka 1 ugotavlja se obstoj javnega interesa, ki potrjuje izdelan test javno-zasebnega partnerstva na področju sončnih elektrarn na površinah in objektih mestne občine Slovenj Gradec. Prosim, če glasujete v prvem sklepu. Štiriindvajset prisotnih. Drugače za. Spravi 24 od 24 soglasno potrjeno, predlog sklepa številka 2, mestni svet mestne občine Slovenj Gradec sprejme osnutek odloka o javno-zasebnem partnerstvu za izvedbo projekta sončne elektrarne na površinah in objektih mestne občine Slovenj Gradec. Dodati moram pa sem to še, da gre zgolj in pa samo za strehe naših javnih objektov. Tudi to omogoča ta prvi razpis, nekako pa pričakujemo, da bi pa bilo možno vse to tudi razširili, tudi odloko smo si pustili to možnost, ne, da bi lahko razširili tudi na parkirišča in pa na odlagališče na Hartensteinu, ki je zapuščeno, tudi tam je možno, ampak dokler ne bi bilo financiranja, niti v to drugo pogajanje ne bi šli. Štiriindvajset prisotnih, 24 za. Naslednji sklep številka 3 in sicer, da obravnavamo po skrajšanem osnutek odloka, obravnavamo po skrajšanem postopku. Prosim, če glasujete še o tem. Soglasno potrjeno, 24 do 24 in pa predlog sklepa številka 4 daje na glasovanje še predlog omenjenega odloka. S tem je odlog potrjen. Gremo lahko na točko številka 3, ki se pa popolnoma nanaša na ta odlog, to pa je predlog DIP-a na omenjeno tematiko. Prosim. V resmi smo nikoli pregledali naše posledice vsega celotnega projekta, kjer so tudi vrlo promotora, ki smo dobili. Trenutno je predvidena posledica, kot gospod Čepan rekel, na 20 objektih. Za sončne elektrarne so od zadnje rezervi tudi parkirišče in podobno. Trenutno za parkirišča subvencija verjetno ne velja, zato ker ministrstvo gleda na kriterij, da
ta objekt, v katerem je elektrarna postavljena, tudi troši elektriko, ne podpirajo tega, da se samo proizvaja elektrika, potem imaš pa probleme z viški, kar je gled in kako, kar so parkirišča primer, kakšne zadeva, pa tudi bomo širili, kako se bodo nadaljevali odvijale stvari. Kot je gospod Čepar rekel, na rezervi jih imate, vključeni so, če se bodo tako realizirati, bo pa še videli, ampak unik 20 objektov, pa v tem oziru pa ni problematično. Celota elektrarna postavlja 3 MW, kar tudi je slabo. Ljubljani je recimo kot glavno mesto, da postavlja elektrarno slab 5 MW, tako da vi ste več, ste na 60% v bistvu, s 3 MW. Tudi prednost, ki jo imate, glede na Ljubljano, je to, da kot temu, da Ljubljana volje redino, da so imeli z ministrci pogajanje nekaj glede vsega, je Ljubljana šla v koncesijsko in je javno zasebno partnerstvo in je zdaj upravičeno do 358 evrov pomoči na kilometra. Pa še v megli je. Pa še v megli leži. Pa še... Ne gledal. Ampak so zasebniki tukaj obi pripravljeni. Vi ste sedili temu, pa boste pa šli do 730 evrov povečili na kilovat, tako da to je super. Smo pa analizirali noter, kot rečeno prej, ali da se gremo koncesijsko javno za sigurno partnerstvo, javno naročniško ali, ali klasično javno naročilo. Kaj je problem javnega naročila, sem pojasnil, dobava malo in viško, da boste vse spogajali skupaj. Ampak se pravi, osnovni gabarit, 20 objektov, slabi 3 MW moči, in pa potem slabi 3 gigavati proizvedene elektrike na letni ravni. To bi za teh 20 objektov pomenilo pokrivanje približno 55% porabe na približno v tej fazi. Ko bodo še narejeni vsi, vse analize glede porabe objektov, bo imeli to še bolj natančno dodelano, ampak v tej fazi imamo te podatke. Prihranki, tudi sem prej omenil, 6,7 milijona na ravni, na 25 ravni projekta, izhaja iz niže cene elektrike, ker kako bo projekt potekal, ko bo zasebnik postavil elektrarno, gor občina bo zavezana celota elektrika od njega odkupati. In ko mi gledamo njegov denarni tok, ta cena elektrike je vredno bila, ne vem, 40 evrov, 50 evrov na megavat, toliko bi jutro plačovati za elektriko, glede na ceno, ki jo zdaj plačujete. Pri Ljubljani je, ker sem bil v pogajanjih, Ljubljana je na koncu v koncesijskem javno zasebnem partnerstvu spogajala ceno 130 evrov, brez subvencije. S subvencijo zdaj, ko je bo dobila noter, bo ta cena pada na približno 95 evrov, tako da, ker pa greste vi v javno tudi na Češko obliko, ker boste dobili še enkrat več subvencije, potem mora zasebnik toliko manj denarja zgenerirati, da se investicijo povrne, tako da lahko pričakujete 50, 60, 40 evrov, odvisno, teh ponudnikov in bomo videli, kako in kaj. Malo se si ponudniki opažamo v tej fazi, da je razvadel, nekako pričakujejo, da kar, zato ker je pa država dala subvencijo, bojo polni zvišali cene elektrike. Mislim, ceno postavitev sončne elektrarne in grejo že preko 1000 evrov za kilovat, ampak tukaj imamo 5 ponudnikov, tudi v rokah promotorjev so bile te cene okrog 900 evrov na kilovat, tako da so dosti bolj realno, da je postavljeno, tako da sem smisel, da imate dobre izhodišča za zeleno projekta. Tudi da smo glavno vse te stvari skupaj, da nam boste bili pošiti do tega prihranka, koliko sem omenil, prihranek je najvišji v javnem naročniškem obliki, Ja, hvala. Tudi tu prosim še gospod Gregor Rej za mnenje odbora. Člani odbora za gospodarstvo smo na sestanku obravnavali predlog dokumenta identifikacije investicijskega projekta sončne elektrarne na površinah in objektih mestne občine Slovengradec. Člani odbora smo predlog DIP-a podprli in mestnemu svetu mestne občine Slovengradec predlagamo, da ga spremijo v predloženi vsebini. Hvala. Hvala. No, zdaj v teh 20 objektih so še tudi, se pravi, odlagališče, čistilna naprava, tisto, kar ne bo moglo biti strošek. Teda izločimo tiste, kar niso stavbe, kar je zdaj gospod Podhraški rekel.
Bi kdo na to vsebino rad razpravljal? Gospa Mojca Vrhovnik. Ja, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Seveda v Gibanju Svoboda podpiramo vse mehanizme, strategije trajnostnega razvoja in v tem okviru tudi postavitev sončnih elektrarn. S tem seveda zasledujemo veliko pomembnih ciljev, med drugimi tudi povečanje samooskrbe z električno energijo in seveda znižanje stroškov. Slednje je pomembno tako za občino, ki bo seveda lahko te stroške nekam drugam usmerila, pa seveda tudi za uporabnike storitev naših zavodov. Vemo, da so cene storitev tudi povezane z stroški elektrike. V zvezi s tem imam vprašanje in sicer v gradivu sem zasledila, da bo občina od koncesionarja odkupovala cenejšo energijo za potrebe uporabnika objekta. Zdaj me pa zanima, ali samo za objekt, ali za zavod kot celoto, ne? Ker eni zavodi imajo več objektov, več enota, ne? In seveda bi to pomenilo manj stroškov za elektriko. Potem me zanima, glede naših koncesijskih vrtcev, ne? Mi imamo 3, in v roku 7-8 let prehajajo v las občine. Me zanima, če je mogoče bila narejena proučitev, ali v bistvu bi lahko tudi te 3 vrtce vključili v ta v bistvu mehanizem. Potem imam eno vprašanje ali pa predlog, no, glede varnosti, predvsem pač seveda pri izvedbi investicije, predvsem pri vzgojno-izobraževalnih zavodih. To vemo, da je prihod, odhod otrok, zadrževanja otrok, učencev v bližini teh objektov seveda večja kot pri drugih. Zdaj pri šolah je to manjši problem, ker so poleti pač počitnice, ne? Pri vrtcu pa seveda ne, ne. V vrtcu so otroci prisotni ves čas, tako da bi se tu res pravočasna strategija pripravila, na kak način bomo mi to varnost v bistvu zagotovili in prilagodili seveda to vzgojno izobraževalno delo. Pa še en predlog, da se v bistvu ti novi načrti požarne varnosti, ki bomo mogli sprejeti, tudi pripravijo na občini. Hvala. Te prosim, ja. Se pravi, kako bo to tehnično potekalo? Ko bodo postavljene sončne elektrarne, te sončne elektrarne, v tem konkretnem primeru govorimo o skupnostni samooskrbi. Gre za poseben tip vezave po schemi od Sodota, PS3B vezava. To ni vezava, tako kot jo imajo ljudje na svojih sončnih elektrarnah, ker tisti konkretni objekt porabi elektriko in kar je viška elektrike, gre potem po mreže. Zato, ker objekt rabi elektriko, preden gre ta v mreže, prihrani tudi pri omrežnini. To je pri individualnih schemah, ker je te scheme ni. Tukaj govorimo o skupnostni samooskrbi o PS3B schemi. To pomeni, da boste vi na ravni občine boste formirali skupnost objektov. Na eni strani boste imeli vse objekte, na kateri se proizvaja elektrika, in na drugi strani boste sami določili objekte, ki bodo uporabniki te elektrike. Tako da, enkrat mesečno po zakonu bi lahko spreminjate te imetnike in pa tudi ključ, koliko elektrike kdo dobi. Tako da v tem oziru je tudi del odgovora, tudi glede koncesijskih vrtcev, pomembno je, da objekt vršnega ima to vlast. Tudi ni nobene vezave, ker je isto transformatorsko postavljeno, tako če bi videli objekt v Portorožu, bi lahko tistemu objektu namenili ta del elektrike, ki bi ga dobili in lahko delate prenos, kjer hočete. Tako da, to je to. No, in ko se sončna elektrarna postavi gor, se neposredno kabel potegne, zdaj tako zelo plastično govorim, se kabel potegne od sončne elektrarne direktno v omrežje. To pomeni, da vsa proizvedena elektrika iz te sončne elektrarne gre direktno v omrežje. Objekt je ne rabi. In s tem, ko gre ta elektrika v omrežje, vi začnete uporabljati državno omrežno, mislim, elektroinfrastrukturo in nimate prihranka v omrežnino. Ampak, krati pa tisti trenutek, vi to elektriko iz omrežja prerazporedite na vse objekte, ki so v vaši lasti in ki so v tej skupnosti nota. Tukaj pa vi potem dobite prihranek prispevka OVSPTE, ta je čez palc 2/3 omrežnine, rečemo. Tako da, in to je ta prihranek in je konkretno prihranek. Teda, prvo se bi pogledali, koliko je prihranek omrežnine.
energije. Ove se pa te prispevka, govorimo o 100 jurih na leto, približno. Poleg niže cene elektrike, pa manjši prispevk za energetsko učinkovitost in podobno. Se pravi, vi formirate skupnost, vi formirate, kdo jo uporablja, glede požarne varnosti, to požarno bo varnost ministrov. Na vseh konkurenčnih dialogih, ko smo bili, oziroma na dveh, koliko je bilo zdaj, smo izpostavljali. Vsi zagotavljajo poleg načrta požarne varnosti, ki ga je treba narediti, potem tudi v toku same inštalacije in vsega, so enostavno so previdni. Ne vidimo, da se požari tudi dogajajo okrog, sicer odstotek je res zanemarljiv. Mislim, da je bilo v delu objavljeno 1,5%, samo ko se je v vrtcu zgodi, ker so otroci nenehno prisotni, lahko tragedija. Ne. Tukaj nenehno na tehnični strani pravijo, ja, morajo pravi mojstri to delati, morate vzeti nekoga, ki ima izkušnje. Vem, da recimo v Ljubljani so dajali tudi smernike, pa vem še katerim, da pravijo se zraven, ki so prav kontrolirali in sklapljali posamezne panele, okolikar je to bilo treba. Tako da, v tem delu dajo oni predvsem po tej strokovni plati zagotovila, da se s temi nekaj okvarjajo, da postavljajo elektrarne na veliko posodi, da je to varno. Ne? Mislim pa, da verjetno glede na to, da se požari zdaj dogajajo, res pa je, da se požari zdaj dogajajo, recimo, jaz sem izmogoč, prvn se nisem izpiraš, prvn se kupiram, nisem korela, mislim, da bo za 2-3 milijone evrov škode, to je tudi 4 mesece nazaj. Vse to so elektrarne, ki so stare mogoče 90 let, pa več vprašanje, to je kdo jih inštaliral, kako jih inštaliral, kako so takrat delali, tako da, ampak to vprašanje čisto na mestu, tako, tako da to bo tudi v konkurenčnem dialogu, ja. Mislim, da sem odgovoril na vse, če vprašanje. Glede postavitve elektrara na koncesijskih vrtcih. Pomembno je, da je objekt v vaši lasti. Ne. Tam še niso, ne. Postavitev elektrarne na koncesijske vrtce ne. Lahko se pa vključi tako, v skupnost ja, kot porabniki. Ja. Ja. A ja, če v paketu, ja. Če, ja. Ja, ja, ja. Gospa Zvonka Marhače, prosim. Hvala za besedo, lepo zdrav mojem imenu. Mene pa zanima, glede na to, zdaj smo slišali tiste pozitivne stvari, kaj pa potem, ko sončna elektrarna preneha delovati, kam s temi sončnimi celicami in kje se bo to skladiščilo? To me zanima. Hvala. Dobro vprašanje. Mi smo, mislim, pri veternicah, vemo se dogaja to, da v Nemčiji cela veterna polja, ko veternice razstavljajo, kar od spod fliknejo krila od veternice, ker so nerazmerljiva, fliknejo od spod pod veternico. To boste videli se v Nemčiji primer. Glede sončnih elektrarn, zato sem jih jaz povdaril tele. Vprašanje, če bo sončna elektrarna po 25 letih zadolgat. Skladno standardno pade njena produktivnost pod 80%, ampak tudi, če boste vi takrat 80% elektrike proizvajali, glede na trenutno moč, ne, to pomeni, da bi bila moč ne več 3 MW, ampak 20% 2,4 MW, 2,3 MW, še zmer to je ena ogromna količina elektrike, ki je v polnju na vojno. Drugač pa, govorimo o 25-letni dobi, v kalkulacijah običajno upoštevamo stroške razgradnje v višini 20% stroška postavitve. Čisto na podlagi izkušnjo, ki smo imeli z genija pri mojem primeru pri elektrarni. Ampak v resnici je to tako daleč, da zdaj ne po mojem, da recikliranje ni v redu urejeno, na pamet govorim, kar berem literaturo in podobno. Upamo, da bo 25 let nekaj mogel biti nekaj narejen. Ampak jaz bi rekel, da se zanašam na to, da je 15 let dolga doba, da tudi takrat bojo še uporabljali sončne elektrarne, pa rešitev bo morala biti PPV. Nimamo ta trenutek odgovora, da vam rečem, jaz se bo zmontirale podpelare na tisto pa tisto na univerzitetni center, da bo to pa to naredilo. Ja, ampak verjetno bo še zakonodaja v 25 letih večkrat spremenjena, sploh pa se bo verjetno takrat začelo tudi malo večje količinsko razgrajevanje in ja, bo še tudi v tem tekla verjetno debata. Če ni več razprave, bi predlagal, da
Gremo na glasovanje o DIP-u, se pravi, da sprejmemo predlog DIP-a sončne elektrarne na površinah in objektih mestne občine Slovenj Gradec. Prosim, če glasujete. Vam pa hvala lepa za predstavitev. Se pa še vidimo pri konkurenčnem dialogu. Pa varno pot nazaj. 24 prisotni, 24 za, s tem je DIP potrjen. Točka številka 4 pa je predlog odloka o javno-zasebnem partnerstvu, se pravi vrtec Pameče. Osnutek je bil potrjen na prejšnji razpravi, zdaj glede na to, da ni bilo tudi da ni bilo nobene vsebinske razprave, takrat tudi gradivo kot tako ostaja enako. Jaz bi še enkrat, glede na to, da ste pa vseeno komisije obravnavali, vas prosil, ne bi dajali še enkrat uvodne obrazložitve, prosil bi komisije in odbore, da povete svoje mnenje, pa če upotrebno, bomo še pa dali kakšno uvodno obrazložitev. Statutarno pravna komisija, gospod Boris Rej. Hvala lepa. Pravna komisija je obravnavala predlog odloka o javno-zasebnem partnerstvu za izvedbo projekta Vrtec in medgeneracijski center Pameče. Člani statutarne komisije smo ugotovili, da v tej zvezi ni bilo pripomb in predlogov v prvi razpravi in zaradi tega predlagamo mestnemu svetu mestne občine Slovenj Gradec, da besedilo sprejme v predlagani obliki. Hvala. Hvala. Naprej še gospod Gregor Raj, mnenje odbora za gospodarstvo. Tudi člani odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe smo na svojem sestanku obravnavali predlog odloka o javno-zasebnem partnerstvu za izvedbo projekta Vrtec in medgeneracijski center Pameče. Predlog odloka, ki se od osnutka razlikuje le pri uporabi enega izraza, smo podprli in mestnemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da ga sprejme v predloženem besedilu. Hvala, še gospa Šisernik, negospodarski odbor. Hvala, vsem lep pozdrav. Člani odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti smo obravnavali predlog odloka o javno-zasebnem partnerstvu za izvedbo projekta Vrtec in medgeneracijski center Pameče. Predlog odloka smo podprli in mestnemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da ga predloženem besedilu sprejme. Hvala. Bi kdo obrazložil svoj glas, glede na to, da ni več razprave? Dr. Pungartnik. Ja, hvala za besedo. V imenu naše svetniške skupine že pri obravnavi osnutka smo ga soglasno podprli. Tudi danes bomo podprli predlog, gre za razvoj naše občine, našega kraja oziroma prispevek k razvoju. Številne mlade družine oziroma lahko smo veseli, da se število prebivalcev v naši občini med redkimi v Sloveniji povečuje in to so ukrepi, ki praktično sodijo v ta kontekst. Ta vrtec sami po sebi oziroma imamo informacije, podatke in vemo, da ga nujno potrebujemo, ob tem pa seveda tudi ta medgeneracijski center. Odgovorno in v bistvu z veseljem bomo to podprli, ker smo prepričani, da gre za en od vizionarskih oziroma boljših ukrepov ali pa dokumentov, ki jih naša občina sprejema. Hvala. Hvala. Ni več razprave. Bi predlagal sprejetje dveh sklepov in sicer ugotoviti v samem postopku, da bo vse prav, moramo, da je bil, da je obstaja tudi javni interes, ki ga potrjuje izdelan test javno-zasebnega partnerstva iz izvedba projekta Vrtec in medgeneracijski center Pameče, s tem, ko sta bile podane tudi dve ponudbi zainteresirane javnosti, bi prosil, če glasujete najprej v tem prvem sklepu. Soglasno potrjeno 24-24 in pa dajem na glasovanje še predlog odloka. Prosim, če glasujete. Tudi za soglasno potrjeno.
Hvala. Točka številka 5. Predlog pravilnika o ohranjanju in spodbujanju razvoja kmetijstva in podeželja v mestni občini Slovenj Gradec. Tu obravnava predlog za obravnavo po skrajšanem postopku. Gospod Marjan Klemenc, bi prosil za uvod. Hvala lepa, dober dan. Dovolite mi, da podam kratek uvod k temu, zakaj smo pristopili k pripravi novega pravilnika o ohranjanju in spodbujanju razvoja kmetijstva in podeželja v naši občini. V letošnjem letu je namreč potekla veljavnost obstoječih pravilnikov za področje kmetijstva vsem občinam v državi, za katere smo že pred 3 leti dobili nekakšno podaljšanje, da so bili veljavni še v prejšnjem letu. Torej, da bi lahko tudi letos in prihodnje objavili javni razpis za dodeljevanje sredstev upravičencem v kmetijstvu, ki bo seveda imel ustrezne veljavne pravne podlage, je bilo treba pristopiti k izdelavi tega pravilnika za programsko obdobje tja do leta 2030. Eden od temeljnih razlogov za izdelavo pravilnika je pa tudi ta, da sta bili konec leta 2023 objavljeni novi uredbi Evropske uredbi Komisije Evropske unije, ki jih zadeva področje kmetijstva, in sicer uredba za področje dodeljevanja državnih pomoči za skupinske izjeme in uredba de minimis pomoči za gospodarstvo. Po razmeroma aktivni korespondenci z pristojnima ministrstvoma za področje državnih pomoči za dokončno ustreznost pravilnika in izpolnitvi številnih priglasitvenih obrazcev smo sedaj prijeli tudi pozitivno mnenje obeh ministrstev, kar imate tudi v gradivu. Treba je tudi povedati to, da je obveznost vseh lokalnih skupnosti, da pred udelitvijo sredstev moramo obvezno narediti priglasitve sredstev in pa potem samo poročanje, tako za skupinske izjeme, kot tudi za de minimis pomoči. Sam pravilnik pa kot tak določa področje uporabe, vrste pomoči, pogoje in upravičence do denarnih pomoči ter druge ukrepe za ohranjanje in spodbujanje razvoja kmetijstva, gozdarstva in podeželja. Rad bi na koncu povedal še to, da so nekak kmetje sveda navajeni, da večinoma že v mesecu februarju objavimo ta razpis, vendar vsak je toliko let, ko je modifikacija teh pravilnikov, se pač to zavleče, rečemo temu pozno v pomlad. Mi bi sedaj želeli razpisati čim prej ta razpis in da pomoč občine čim prej pride do upravičencev, zato predlagamo, da pravilnik sprejmete po skrajšanem postopku. Hvala. Hvala. Mnenje komisije in odbora, statutarno pravna komisija, gospod Boris Re. Hvala lepa. Osnutek pravilnika o ohranjanju in spodbujanju razvoja kmetijstva in podeželja v mestni občini Slovenj Gradec, predlog za obravnavo po skrajšanem postopku, je obravnavala statutarno pravna komisija. Ugotovila je, da je pravno-formalno ustrezno sestavljen in primeren za obravnavo in sprejem na seji mestnega sveta. Ugotovili smo tudi, da ta akt zagotavlja ažurno in učinkovito uporabo sredstev, se bodo podeljevala na podlagi letega in zaradi tega predlagamo mestnemu svetu, mestne občine Slovenj Gradec, da ga sprejme po skrajšanem postopku. Hvala lepa. Hvala. Prosim še dr. Peter Pungartnik za mnenje odbora za razvoj podeželja, kmetijstvo in gozdarstvo. Hvala za besedo. Člani odbora za razvoj podeželja, kmetijstva in gozdarstvo smo ocenili, da je pravilnik dobro pripravljen. Izrekli smo pohvalo pripravljavcem, da se čim bolj ažurno v bistvu ta zadeva pripravila oziroma da je skladna tudi z mnenjem obeh najbolj pristojnih ministrstv, so ministrstvo za finance, pa ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, da je ta pravilnik ustrezen oziroma usklajen z uredbami Evropske unije, ki jih je gospod Klemenc omenil. Člani odbora smo osnutek je pravilnika podprli in mestnemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagam, da ga sprejme v predloženem besedilu. Zaradi čim prejšnje objave javnega razpisa je smiselno, da ga mestni svet sprejme po skrajšanem postopku, koliko na seji ne bo danih bistvenih pripomb. Hvala. Ja, se strinjam, da res pohitimo, kolikor se da, da čim prej, predvsem kmetovalci pridejo do teh
sredstev iz občinskega proračuna. Odpiram razpravo. Bi kdo na samo vsebino rad razpravljal? Ni razprave, pa predlagam sprejetje sklepov. Sklep številka ena. Ni. A ja, kdo bi rad, po roke dvignite. Boris Raj. Hvala lepa, žal, elektronika ne deluje čisto redno. Jaz želim poudariti iz zornega kota dela statutarno-pravne komisije. Danes smo slišali že razpravo po dveh aktih, v katerih smo pravzaprav odločali in tudi se odločili za postopke po skrajšanem postopku. Tu posebej opozarjam tudi zaradi tukaj prisotnih svetnic in svetnikov, predvsem pa tudi zaradi javnosti, da ne bi bilo napačnega razumevanja odločitev po skrajšanem postopku. Temeljna odločitev, da se akt izvede po skrajšanem postopku, je glede na njegovo zahtevnost, vsebinsko zahtevnost, razumevanje in pozneje tudi potencijalno razpravo v drugem krogu ali v drugem branju. Statutarno-pravna komisija v vseh primerih prouči ta element in tudi predvidevanje, ali je pričakovati, da se bodo akti zaradi svojega besedilnega značaja potem tudi pojavili v pripombah, v zanikanjih ali kakorkoli odvračanju stališč in pričakovanju, da bi se pojavila potem tudi zahteva po drugem branju. Mene veseli, da v teh sprejemanju obeh aktov, pri katerih smo se sklicovali na skrajšan postopek, smo vse povedali, kar smo imeli zapovedati v začetnem branju, v začetni razpravi in hipotetično ali pravno, formalno je možno, da bi potem tudi se sprejel sklep, da smo zaključili razpravo v prvem delu in bi potem tudi lahko potem transparentno nadaljevali v drugem branju. Razlog za to, da se nam odi za razpise, ni temeljni razlog za to, da se akti sprejemajo po skrajšanem postopku, pač pa so temeljni razlogi v tem, kar sem uvodoma povedal, v njegovi zahtevnosti ali drugače enostavnosti razumevanja, branja in uporabnosti, ki se zagotavlja s tem aktom. V naših primerih je temu tako, kot tolmači statutarno pravna komisija in zaradi tega so tudi bili temeljito proučeni ti razlogi in podani razlogi, da se akti sprejemajo po skrajšanem postopku. Hvala lepa. Hvala. Moram še tudi dodati, da vedno predlagamo, da vkolikor ne bo vsebinskih dopolnitev k osnutku, da ga sprejmemo. Tudi, če mi predlagamo skrajšen postopek, pa bi bile vsebinske dopolnitve, absolutno bi šli po dvofaznem postopku. Je pa nujno potrebno včasih res, da tudi zaradi katerih razpisov, glede da to, da ni vsebinskih dopolnitev, pa gremo v skrajšan postopek. Zdaj pa gremo na vsebino, še gospod Potočnik. Ja, hvala. Ravno danes sem dobil na terenu tole vprašanje, ne, ali so bili razpisi že izdani. Ja, seveda niso bili. Me pa zanima, če mi lahko gospod Klemenc pove, kdaj pa pričakuje, če bo seveda danes procedura stekla po predvidevanjih, kdaj najprej bi lahko razpisi bili zunaj. Poleg tega naj pa omenim, da bom podprl vse tole. Še dr. Pungartnik. Ja, hvala za besedo. Seveda se strinjam z razpravo, ja, kolega magistra Raja, ampak kljub temu moram, v bistvu, tudi zaradi javnosti, pa zaradi tega, kar je kolega Potočnik omenil, izpostaviti v bistvu to, kar je pač na odboru za kmetijstvo oziroma te kmetijske politike ali pa ohranjene podeželja, da praktično so ti razpisi zadnjih letih, kar bom rekel, med kmeti pričakovani. Ta zagrodaja, ki je, ko sem prej omenil, je v celoti usklajena z temi novostmi, po drugi strani pa praktično dokaj jasno razmejuje pristojnosti občine pa države. In v bistvu tisti, ki ste bolj podrobno ta predpis oziroma ta pravilnik je pogledali, ste videli, da so praktično ti ukrepi dokaj ostro oziroma natančno določene, kdaj, v katerih primerih, kjer evidence mora občina imeti oziroma kdaj se lahko kmeti prijavljajo. Jaz bi se tega mesta kot predsednik odbora, nasoda tudi podžupan, vse kmete oziroma vse tiste, ki so res povabo, da sledijo, ker sem pripričan, da bo v čim krajšem času, glede na to, kdaj bomo to sprejeli, upam, da danes,
ta razpis pripravljen. Bi pa opozoril na drugo stvar, tisto, kar opozarjam že leta in leta. Tisti, ki se odloče, da se prijavijo na razpis, naj ta to odločitev res pretehtajo. Ker se nam vsako leto, konc leta dogaja, da praktično dobijo na razpiso, pa teh finančnih sredstev ne porabijo. Tu pride do enega takega razkoraka, da so ta finančna sredstva seveda omejena, po drugi pa strani, ko se pa prijavijo, bom rekel, pa na koncu ne izkoristijo, bi nekdo, ki se je prijavil, pa nekdo, ki bi imel namen se prijaviti, enostavno do tega ne more priti. Tako da jaz bi vas, spoštovane svetnike, v bistvu res prosil, da na nek način upoštevamo tudi to, je pa res, da gre tudi za tu za dolgoletne izkušnje, da ta pravilnik je v osnovi vendarle uporabljan leta in leta in zdaj je v tem delu noveliran. Vse ostale določbe so praktično ostale iste. Tako da je v imenu svetniške skupine, mi bomo to podprli. Hvala. Hvala. Se prečujem. Ni več razprave, pa predlagam, da gremo na glasovanje in sicer najprej, oziroma ne, pardon, odgovor še terminsko, kdaj bi lahko šlo. Najlepša hvala za vprašanje. Razpis bo predvidoma objavljen še ta mesec, bomo hiteli, torej odvisno je pa zdaj tudi, kak bo zmožnost uradnega lista objaviti današnjega potrditve tega pravilnika. Tako potem pa, mi smo seveda zdaj v mestnem času tudi že nekako pripravljali nek osnutek besedila za javni razpis, kar bo zdaj komisija potem predebatirala, črtala, odobrila in ko bo to narejen, gre razpis takoj ven, da 14 dni maksimalno, 10-14 dni. Hvala. Se pravi, v roku 14 dni zagotovo. Ni več vprašan, potem predlagam glasovanje sklep številka 1, mestni svet mestne občine Slovenj Gradec, sprejme osnutek pravilnika o ohranjanju in spodbujanju razvoja kmetijstva in podeželja v mestni občini Slovenj Gradec za obdobje 24-30 v predloženem besedilu. Od 24 za. Predlagam vseeno, da gremo po skrajšanem postopku, obravnava po skrajšanem postopku, prosim, če glasujete. Od 24 za in prosim, če glasujete še o predlogu pravilnika. A ste vsi zali, kdo ne glasuje, sem, ker vem, da ne delajo. Vsi za. 24 od 24 za. Se je pravilnik potrjen. Točka številka 6, predlog komisije za mandatno vprašanje volitve in imenovanja. Imenovanje nadomestnega člana v odbor za razvoj podeželja, kmetijstvo in gozdarstvo. Gospod Murko, predsednik komisije, prosim. Župan, hvala še enkrat za besedo, spoštovani kolegice in kolegi. Nini Sečko, članica odbora za razvoj podeželja, kmetijstva in gozdarstva pri mestnem svetu mestne občine Slovenj Gradec, je zaradi nezdružljivosti prenehal mandat. Zato naša komisija za mandatno vprašanje volitve in imenovanja na podlagi 61. člena poslovnika mestnega sveta mestne občine Slovenj Gradec predlaga mestnemu svetu, da sprejme naslednja dva sklepa. Prvi sklep.
Mestni svet Mestne občine Slanjgradec se seznani, da je Nini Sečko iz gradišča 39 kot članici odbora za razvoj podeželja, kmetijstva in gozdarstva pri Mestnem svetu Mestne občine Slanjgradec prenehal mandat. In drugi sklep, Mestni svet Mestne občine Slanjgradec imenuje kot nadomestnega člana odbor za razvoj podeželja, kmetijstvo in gozdarstvo pri Mestnem svetu Mestne občine Slanjgradec za mandatno obdobje 2022-2026 gospoda Martina Kovšeta iz Majstri ulice 2. Hvala. Bi na slišano kdo rad razpravljal? Ni. Predlagam najprej, da glasujemo, da je Nini Sečko prenehal mandat, se seznanimo. Soglasno potrjeno in pa predlog sklepa številka 2, da za mandatno obdobje, se pravi do konca mandata, imenujemo nadomestnega člana gospoda Martina Kovšeta. Od 24. Hvala. Točka številka 7, pobude in vprašanja svetnic in svetnikov. Beseda je vaša. Simon Smolar. Hvala za besedo. Kontaktiral me je krajan iz vaške skupnosti Pameče Troble in povedal, da se je za vikend, ker je čez teden zaposlen, lotil čiščenja odpadkov. Skrbno jih je sotiral ter nabasal poln prtlažnik v avtomobil ter jih odpeljal v zbirni center v Pamečah. Ko je prišel v zbirni center, ga je pričakalo neprijetno presenečenje, namreč zaposleni na zbirnem centru so ga opozorili, da smeti ne more oddati, ker so kontejnerji za odpadke polni, ker jih za vikend ne odvažajo. Tako je bil primoran odpadke odpeljati nazaj domov. Lahko si predstavljate, da nad situacijo ni bil ravnodušen. Zato podajam pobudo, da bi v času vikenda bilo dovolj praznih kontejnerjev na razpolago, oziroma da bi se odvoz le-teh izvajal tudi za vikend, ko večina ljudi ni v službi in ima čas tudi za to vrstna opravila. Poleg tega podajam še eno pobudo in sicer, da bi zbirni center bil odprt tekom celotnega vikenda, pa mogoče čez teden, ko so ljudje v službah, kakšno uro manj, mogoče v jutranjem času, torej, da bi se urnik bolj prilagodil potrebam občanov. Moja naslednja pobuda se tudi navezuje na smeti in sicer v Pamečah pri osnovni šoli smo pred kratkim bili priča izgradnji avtobusne postaje za naše osnovno šolce in sem osebno nad tem zelo ponosen in vesel. Vendar sem opazil, da je situacija pri ekološkem otoku, ki je lociran stran 2 do 3 metre od novo zgrajene postaje, ni nič izboljšala, kljub temu, da imamo to novo tablo za video nadzorom, smo še vedno priča polnemu ekološkemu otoku smeti tudi izven kontejnerjev po tleh. Ker je to v neposredni bližini šole in avtobusne postaje, kjer se čez teden zadržujejo otroci, je to neokusno in nedopustno, zato podajam pobudo na mestno občino Slovengradec, da uredi vsakodnevno odvažanje teh smeti iz zbirnega otoka, ali le tega prestavi na boljšo lokacijo, ki ne bo v neposredni bližini šole ter avtobusne postaje. Če pa se navežem na mojo prvo pobudo, pa lahko sklepamo, da je eden od vzrokov za polne ekološke otoke tudi to, kar se dogaja v zbirnem centru. Torej, da prihaja do tega, da se zgodi, da so kontejnerji polni in smeti ni možno dodati na zbirnem mestu. Na prejšnji seji sem izpostavil ceno izgradnje odbojkarskega igrišča v Pamečah. Povedano mi je bilo, da bom prejel izračune za ceno letega, ker tega nisem prejel, dajem pobudo, da se mi ti podatki posredujejo. Niste prejeli? Ne, da bi vedel. Ok, hvala. Gospod Potočnik. Hvala. Zanima me, če drži, da je nekaj v graji, na novozgrajeni cesti Radoše Podgorje ni v skladu z
predpisanimi normami. Če to res drži, potem pa res mislim, da imamo zadnje čase težavo s projektanti. Hvala lepa. Kada ni, se opročujem, ko sem pisal, da ni v skladu ja, z terenom? Ja, da ograje, da so po inšpekcijskih pregledih ugotovili, tako so lastniki teh ograj vedeli povedati, da niso v skladu z... Ograje, ok. Ograje, ja. Hvala. To, gospod Boris Raj, prosim, naprej. Hvala lepa. Mislim, četrti polje sem se sestal s predstavniki mladih, tudi z društvom MED, na njihovo željo, da bi obnovili ali pa da bi ponovno aktualizirali razpravo o problemih bivanja oziroma prostorov za delovanje mladincev v naši mestni občini, predvsem v mestu Slovengradu. Kot so že seznanili, mestna občina Slovengradec je njihov glavni problem v prostorski stiski in omejenosti glede izvajanja konkretnih prireditev, predvsem tisti, ki povzročajo večjo udeležbo zlasti mladih tudi širšega območja. Jaz sem seveda zagotovil, da bom to njihovo ponovno stališče, ki je bilo izrečeno tudi na nedavno davno organizirani okrogli mizi v MKC in tudi v poročanju pred tem mestnim svetom, to ponovno sprožil in aktualiziral problematiko. In resnično dajem pobudo in pravzaprav tudi svoje izražam svoje pričakovanje naše svetniške skupine, da se na tem področju pa resnično že enkrat stori en korak. Mi se že kar nekaj časa zdaj pogovarjamo o tem, kako bo, pa da bo, pa da bo, pa da bomo, pa bomo, ampak v teh zahtevah, o katerih smo zdaj le govorili, pa se zadeve ne premikajo in dajemo pač neka, ne vem kakšna lažna, da kažem že upanja, tem mladim, ki želijo biti aktivni, ne, želijo izvajati svoje aktivnosti, pa jih pravzaprav ta problematika omejuje in zaradi tega tudi prihaja do negativnih ocen in tudi do kritik glede njihove aktivnosti oziroma obratno, da so pasivni. In zdaj resnično mestnemu svetu predlagam in dajem še enkrat pobudo, dajmo se premakniti na tem področju. Poglejmo, kakšno imamo prostorsko zasedenost na lokaciji Stara komunala. Tam tudi je bilo diskusije o tem, da imamo določene prostore okupirane ali zasedene za neko drugo dejavnostjo, ki se ne izvaja. Pa bi sprostitev tistih prostorov, ki so neracionalno koriščeni na tem območju, lahko tudi zadovoljili potrebe za delovanje ravno teh mladih. Konkretne podatke pa bom pozneje še, če bo potrebno tudi pojasnil o tem, za katere prostore gre in kakšna so pričakovanja. Za razliko od kolega bi pa tudi kot predstavnik ali predsednik Sveta mestne četrti polje rekel, da ni glih tak, ne glede od ekoloških otokov, da se v vikendu, zato ker komunala naj ne bi delovala na zemnem mestu v Pamečah, povečuje problematika ekoloških otokov. V naši mestni četrti imamo 4 take otoke in po večkratnih opozorilih in pozivih javnemu komunalnemu podjetju zlasti pa Kocerod, ki je upravitelj in upravnik teh otokov, ne komunalno podjetje, so se zadeve začele spreminjati na bolje. Ne. Kljub temu, da je bilo zdaj rečeno, da zadnji vikend kao ni bilo, pač pa vsak dan ocenjujem in gledam, kakšna je situacija. Celo na nekaterih otokih so postavljene kamere, ki ne snemajo širše okolice, pač vas sem upozoril upravitelja Kocerod, da je glede na zakonske določbe samo strogo območje, ograjeno območje ekološkega otoka dopustno snemati in to se počne. Po včerajšnjem mojem pregledu 2 tovrstnih otokov v naši mestni četrti
z zadovoljstvom ugotovil, da so se razmere bistveno popravile včeraj. Ne? Zdaj pa, če imate vi kakšne starejše posnetke ali kakšne stvari, bi pač seveda to lahko upoštevali, ampak bi prosil, da ne posplošujemo zadev. Ne? In da ne posplošujemo tudi odsotnosti delavca na komunalnem podjetju glede zasedenosti, zato ker so oni vezani na kocerot. Ne? In ta problematika se vrti v enem krogu. Hvala lepa. Kaj je to pobuda? Vprašanje ekološki otoki? Odgovoru nimamo, to vemo. Gospa Sonja Stradovnik. Hvala za besedo. Mene pa samo zanima, kdaj bo seja v juniju, če že kak natančen datum, ker se začne dopusti. Hvala. Nič ne te hodili na dopusti. Naslednja seja po predvidoma je 29. maj in pa 26. juni. 29. maj, 26. juni. Mislim, da bomo kar fiksirali ta dva datuma. Bo pa tudi vsebina rebalans na naslednji dveh točkah. Če se jaz na hiter sprehodim skozi... Pardon, ni več nobenega. Kar se tiče seveda ekoloških otokov, vemo, kakšen je problem. Ni problem samo v Slovenj Gradcu, problem je na celotni regiji. Večkrat smo tudi svet ustanoviteljev na Kocerodu, ker Kocerod vemo, da približno dve leti že tudi zbira in pa odvaža odpadke, imeli kot svet ustanoviteljev na Kocerodu to tematiko, na kak način narediti, da bodo ekološki otoki res ekološki otoki in da se bo tja odlagalo tisto, kar tja sodi. Tja pa sodi zgolj in pa samo papir in pa steklo. Imamo pa res vse drugo in to je res predvsem še enkrat apel na vse občanke, občane, da res odlagajo tisto tja, kar naj tja odložijo, kar lahko tja odložijo, da vse ostalo pa naj odpeljejo ali med tedno, ali pa med vikendom, med delovnim časom tja. Seveda vsako podaljšanje med vikendom prispeva, kar podraži sam strošek službe, kar seveda posledično prevede v višje položnice. To moramo vedeti, ker smo tudi delali analize cen in pa stroška odprtja urnike teh zbirnih centrov. Zdaj bomo preverili, kdaj je to med vikendom se zgodilo. No, take informacije še nismo dobili, da bi bilo čist polno, da tam ne bi mogli oddati, ampak če je res se to zgodilo, pa je stvarjano, da je bil eden izmed redkih primerov, da še vedno so lahko oddali smeti tja, če ne, pa lahko odpeljajo tudi na sam Kocerod, kjer neposredno lahko to oddajo. Je pa že tudi pogovor, kakor jaz vem, za predstavitev tega ekološkega otoka v Pamečah stran od šole. Cene igrišča, jaz se opročujem, če niste dobili, jaz nimam informacije, apsolutno, jo dobite še v tem tednu. Gospod Potočnik Ograj in pa Pločnik Podgor, ja, komisijski ogled je bil narejen, bilo je kar ogromno nepravilnosti tam. Še en komisijski ogled bo zelo v kratkem tudi narejen, vse do mene pa ni prišla nobena informacija okrog kakršnikoli Ograj, pa bomo preverili, kaj je bilo, ker gre za državno, se pravi, direkcija je bila investitor, ne občina, in pridobili informacijo, kaj je narobe z Ograjem. Jaz danes ne znam dati odgovora. Gospod Traj, prostor, ja, vsi se zavedamo te problematike prostora. Jaz bi vas tudi kar osebno pozval, da nam date evidentirane prostore, kjer bi lahko ti mladi izvajali to dejavnost, kajti mi smo šli pogledati zdaj v zadnjih časih, pa ne bom narobe rekel, kakdarko enih 7 do 8 prostorov zagotovo, kjer nismo dobili na žalost, predvsem od lastnikov soglasje, da bi lahko v teh prostorih se odvijala tovrstna dejavnost. Občina kot taka, še enkrat povem, nima v svoji lasti primernega koncertnega prostora za te mlade. Tiste garaže, ki so tam
nimajo uporabnega dovoljenja. Investicija kot taka je ocenjena zelo visoka, da gremo tiste garaže, kjer so ob neposredni bližini komunale, urejati, verjetno pa tudi ne bo to dolgotrajna rešitev. Bilo je kar nekaj v teh opuščenih halah že ogledov, kjer lastniki niso bili temu naklonjeni, oziroma če že bi oddali krat 10 kvadratov, kot pa kolikor bi jih mi za to dejavnost potrebovali, in s tem tudi nismo prišli do tega dogovora. Teda je še enkrat, še v tem tednu ali v naslednjem tednu, Darko, imate ogled še enega prostora, ki je trenutno na prodaj in bi lahko občina moče postala celo lastnica in bi se preuredil, kar bi bilo potem tudi neka trajna rešitev, ker si vemo, kak je pri najemi, sploh pa vlagati v neki, kar vemo, da dolgoročno tam ne bo, je pa tudi velik problem. Vse pa absolutno zavedamo in absolutno podpiramo, no, da mladi potrebujejo prostor. Če pa kdorkoli od vas, ali pa vi, ko zagovarjate na to dikcijo, vete za kak primeren prostor, kamor bi lahko dali, pokličite nas, bomo šli pogledati, če bo primeren, ga bomo še letos začeli urejati, ker je tudi proračunno rezerviranih 100 000 evrov za ureditev prostora. Ali bomo s temi sredstvi nakupili, ali pa bomo lahko uredili. To. Za seje sem pa povedal, se pravi 29.5. 26.6. Pa počitnice, naslednja seja pa september. V redu, jaz se vam zahvaljujem, se pravi, vidimo se še enkrat v tem mesecu, zaključujem s to sejo, gremo še pa na zadnjo točko, ki je pa seveda za javnost izključena. Hvala in srečno.